Imaš težave z izbiro digitalne agencije? Ostani z nama, zate imava kopico nasvetov. Dobar dan, dobrodošli v novi oddaji Point Out Weekly. 64. oddaja je tole. Za tiste, ki si niste uspeli pogledati prejšnjo oddajo, v kateri sva z Nejcem govorila o petih knjigah, ki jih priporočava, da jih prebereš, skoči, pritisni na ta link, skoči v tisto oddajo, si na hiter pregledaj vse predloge, si jih dodaj na Goodreads in na to pridi nazaj, ker danes govoriva z Nejcem o zelo pomembni temi, to je kako izbrati digitalno marketinško agencijo. Še to, da povem vse, kar te zanima v zvezi s to oddajo, lahko prebereš na pointout.si/weekly64. Ta oddaja je na voljo tudi v podcast obliki in pa seveda tako kot vedno na Facebooku, YouTubeu in pa to je to. Praktično povsod smo zdaj. Tako je. Morda v prihodnosti tudi na IGTV, ne? Mogoče tudi tam, no evo, vsej live Instagram in na Instagramu že laufa. Zdaj naslednji korak je pa, kako si rekel, ne, IGTV. Ok. Greva v oddajo. To je kar prva. Se pravi, prva točka, ki je pomembna pri, ko podjetje izbere agencijo oziroma premišljuje o tem, s katero agencijo sodelovati, je, da agencija, naj bo to faktor odločitve, da agencija zelo dobro razume vaš posel, industrijo, v kateri se nahajate. In sicer iz tega vidika so nekako pomembne tri ključne komponente, ki jih mora agencija poznati. Prvo sem nekako že omenil in to je sicer, in to je poznavanje vaše industrije, tvoje industrije. Potem druga komponenta je poznavanje kupcev, se pravi potencialnih kupcev ali vaših trenutnih kupcev. Potem pa tretja, ki se s tem povezuje, je pa poznavanje kupčevega odločevalskega procesa, se pravi proces, preko katerega gre kupec, ko nakupuje nek izdelek. In veste, tukaj poznamo več faz, od zavedanja do tega, ko je kupec že bolj upleten v nakupni proces, ko je potrebno, ko že premišljuje o različnih brendih, ima, ne vem, top 2, top 3 brende in tako naprej. In kaj so tisti glavni motivatori, ki potem pripeljajo do nakupa. In ta proces je zelo ključen, da ga agencija pozna, ker s tem, ko pozna ta proces, bo veliko lažje razumela, kateri so tisti triggeri in aktivnosti, ki jih mora z področja digitalno-marketinških aktivnosti izvajati. Ja, jaz bi rekel, da mora vsako podjetje na nek način narediti domačo nalogo, kar pomeni, da se že preden kontaktira agencijo, malo tudi pripraviti z tega vidika, se vprašati, če tega nima naprej zdefinirano v nekih dokumentih, kaj so vse te stvari, ki je nec govoril, kupci, ključni message in tako naprej, na nek način, da se stavi brief, ne, ker vse preveč je tudi tega, da enostavno podjetja pošiljajo popraševanje v smislu, mi pa rabimo neko spletno akcijo, kampanjo na to in to temo, kaj nam lahko ponudite. Vse je v redu, ampak če želimo ne, res dobre rezultate, če želimo na konec dneva res čim bolj iztržati iz tega nekega nastopa na digitlu, je treba prenarediti domačo nalogo, ker tudi tako lahko pol tudi eliminirate agencija, ne? Ker ni tudi vsaka agencija dober fit za vsako podjetje. Tako je. In dobra agencija je tista, ki vas bo znala potem vprašati prava vprašanja. Se pravi, že preko postavljanja vprašanj boste lahko začutili, na kakšen način agencija razmišlja in kaj je pomembno. In prava agencija bo postavila zelo veliko vprašanj, da bo bolje razumela vaš poslovni model, vaše kupce in tako naprej. In seveda bo tudi želela dobiti vse dokumente, ki jih vi že imate v podjetju, kakšne raziskave, ki ste delali v preteklosti, če imate kakšno brošuro o svoji blagovni znamki, CGP in tako naprej. In prava agencija mora razumeti na koncu dneva tiste te prave izzive ali pa bolečine, ki jih imate, s katerimi se spopadate, ker samo tista agencija, ki bo poznala te vaše izzive, bo lahko potem telerala svoje storitve, ker največja napaka, ki je ta, da bo mogoče neka agencija
potiskala naprej storitve, ki jih izvajajo, da bodo ok, dajmo biti pa tam prisotni, gremo malo na Facebook, dajmo Google, ker vsaka agencija ima nek portfolio storitev, ne? In želi svoj portfolio storitev bolj naprej ponujati. Ampak to ni pravi pristop, zaradi tega, ker to potem ni sinergija prava med to, kar so res največji vaši izzivi pa bolečine, ki jih imate na trgu. In mora biti obratna dinamika in sicer storitve se morajo prilagajati glede na to, kaj so te bolečine, kaj so te vaši izzivi in ne obratno, kakor sem zdaj poskušal nakazati. Ja, no, bi se navezal na ta tvoja vprašanja in to, kar si ravno kar razlagal, se mi zdi, da res tista prava agencija more tudi spodbuditi na drugi strani potencijalnega naročnika s svojimi vprašanji, da začne mogoče malo drugačno razmišljati. Ker ravno tako agencija ne ve vsega, tudi podjetja, kljub temu, da delajo konstantno znamko s svojimi produkti, ne vejo mogoče vsega. In tista prava, še enkrat agencija, bo s pravimi vprašanji vas oziroma te pripravila do malo drugačnega razmišljanja in odprla neka nova obzorja, ki bi seveda spet na koncu lahko pripeljala do nekih boljših rešitev. Ja, ker ti si strokovnjak v poznavanju svoje industrije. Ne? In velikrat lahko prideš tudi v nek status quo, zaradi tega, ker je tvoj dnevni proces konstantno se vrti okoli tega. In zelo težko potem pogledaš ven iz teh okvirov, ki jih imaš. In prava agencija, ne, te bo znala izzivati, da boš ti znal stopati ven iz teh svojih okvirov. Se pravi, izzivala te bo spodbujala, da pogledamo tudi na kakšen drugačen način lahko nekaj zapeljemo. In to, ne, s takim pristopom bomo skupaj, se pravi, z vidika vas kot podjetja in z vidika agencije, bomo skupaj prišli do še boljših rezultatov. Jaz, kar opažam, če se spet malo na to navežem, je tist, da najslabše je, ko podjetje reče, ok, jaz rabim zelo najbolj tipičen primer. Upravljanje Facebooka in agencija reče, ok, to je naša ponudba. Sej, ok, do neke mere je to tudi lahko spet v redu, ampak če želimo par korakov naprej, če želimo biti ne samo neki, se obnašati kot neki polprofesionalci, ampak res dati to svoje znanje noter, potem se moramo usesti in razmisliti, a je to res pravi pristop. Obstajajo mogoče neke druge možnosti in to je tisto, čemu mora tudi agencija ne nazadnje razmišljati, ko pripravlja predlog sodelovanja. Tako, jaz bi tukaj še nekaj dodal, ne? In sicer prava agencija vas bo tudi učila tekom tega procesa. Se pravi, če bo ona rekla, ok, vi boste, tako bom povedal, vi boste rekli, ok, rabimo Facebook oglaševanje ali pa nastop na družbenih omrežjih, na Facebooku, Instagramu in tako naprej. In če bo agencija rekla, ja, ok, dajmo to delati, ne, bo samo izvajala te storitve, ne, in vas bo težko še nekaj dodatno naučila. In kar je tudi Zoran govoril, je to, da mora agencija, ne, predlagati tudi celostno sliko pogledati in predlagati nove zide. In hkrati, ko se dogaja ta proces, se vi hkrati učite, vas agencija uči. Potem, ko pa pridemo do posameznih kanalov, se pa seveda ta proces učenja tudi nadaljuje. Spravo, prava agencija vas bo konstantno zasipala z nekimi novimi informacijami, vam pokazala, kaj je, ker vi ste strokovnjaki na svojem področju, agencija je pa na svojem. Se pravi, ima več znanja iz področja, rečemo, če je to digitalna agencija, digitala. In mora biti tudi ta generator znanja, ker tako boste vi tudi prišli do novega znanja in boste lahko vaši zaposleni na dolgi rok bolj kompetentni, bolj strokovni. Se pravi, da boste vi skupaj rasli v sodelovanju z agencijo. In to, ta rast tekom tega procesa je ful pomembna pri samem sodelovanju. To, kar si povedal, se mi zdi res ključno, ker ne nazadnje na koncu si ti tisti, ali pa mogoče tvoj šef, ki je odločevalec pri tem, kaj se bo, katere taktike izbrati, kakšno strategijo. Agencija bo seveda pripravila in dobra agencija bo upoštevala tudi vse inpute in to tudi ne nazadnje nabila v sodelovanju s tabo in tvojo ekipo. Ampak ključno je, da na koncu bo verjetno odločitev na tebi. Ne? In zato moraš imeti določeno znanje in dobra agencija bo sigurno pripomogla ali pa saj se trudila, da bi čim več tega znanja tudi usvojil, ker zato, da bi sprejemal dobro odločitev, moraš imeti to znanje. Ne? Kljub temu, da hkrati, to bi pa še dodal, no, tudi mislim, da agencija
mora prevzeti neko, dajmo reči, vodstveno vlogo vsaj tega usmerjanja. Ne? Kaj je v bistvu prav, kaj je bolj primerno. Ne? Ampak če spet potegnem črto, na koncu bottom line odločitev pa je ne nazadnje na tvoji strani, zato moraš imeti to znanje, da lahko pripomoreš k pač dobrim odločitvam. Mm. Naslednja ful pomembna točka ali pa komponenta sodelovanja je tudi, da izberete pravo agencijo iz vidika rasti, se pravi agencijo, ki bo rasla skupaj z vami. In naj dam tukaj en tak primer. Se pravi, če ste vi srednjo veliko podjetje, ne, imate več možnosti sodelovanja. Ne? Lahko sodelujete z zelo veliko pa najbolj poznanimi agencijami, lahko sodelujete mogoče s freelancerji in mogoče z nekimi manjšimi ali srednje velikimi agencijami. In naprimer, če ste vi srednje veliko podjetje, morda ni najboljša odločitev, da sodelujete z velikimi agencijami. Zakaj? Zaradi tega, ker oni so lahko že preveliki in ste vi premajhna riba za njihovo poslovanje. Kar pomeni, da vam bodo lahko posvečali manj časa, kot ga lahko ostali večjim ribam z vidika velikosti podjetja, s katerimi sodelujejo. Tako da tukaj je zelo pomembno, da se vprašate, ne, kaj lahko dobite z vidika agencije, ker velikrat, ja, na trgu tako ali tako se vidi, ne, kjer so največje agencije pa najbolj poznane, ampak odvisno v kateri stopni razvoja smo v podjetje. In tukaj mi nasplošno predlagamo, glede na velikost, v kateri se nahaja vaše podjetje, je tukaj zelo pomemben razmislek, s kom sodelovati. Če se pa naprimer neko manjšo ali pa zelo majhno podjetje, se vam pa tudi z agencijami ne splača mogoče sodelovati, ker ste spet premajhna riba za agencije in je lahko neka veliko bolj cenovno učinkovita rešitev sodelovanja z nekim freelancerem. Ampak tudi pri freelancerju imamo pa tudi neko slabost, ker je on specialist samo za eno področje in bo težko videl celo sliko. Tako da vedno je potrebno ta dejavnik z vidika vašega podjetja, koliko je veliko podjetje in zbrati tudi tako, kot sem na začetku namignil, agencijo, ki je nekje na vaši, na vaši velikosti, ker s tem bosta oba hkrati rasla. Če bodo dobri rezultati, bo to pomenilo, da vi rastete in hkrati agencija raste. Je tukaj še kaj dodal? Ja, ta fit se mi zdi res ključen, zato ker če ni tiste nekega pravega ujemanja, se bo to tudi poznalo na rezultatih. In kljub temu, da ima agencija ali pa freelancer ne nazadnje, pač tisti, ki izvaja digitalni marketing, seveda pokaže neke dobre rezultate, ker se veste, kako je to, običajno se hvališ z dobrimi stvarmi, ne govoriš toliko o slabih. In ja, ampak to ne pomeni, da bo za tvoje podjetje tudi najbolj primeren zaradi vseh teh razlogov, o katerih je govoril Nate. Tako da v ta vidik, pa mogoče, no, se lahko tudi zraven tudi to upošteva, kakšno je stanje notranje marketinške ekipe v podjetju. V tem smislu, ne, če je marketinška ekipa po totalno nerazvita, je mogoče tudi težje delati ne nazadnje z nekim freelancerjem, zato je, ker mogoče on ne bo znal toliko dodati tega nekega svojega strateškega pristopa ali pač, če imaš srečo, da ta zga najdeš. Zato je vedno treba pač več teh faktorjev upoštevati pri izboru, ne samo mogoče neki rezultati, ki jih pač agencije komuniciramo. Ja, se nazadnje tudi cena odigra vlogo. Pač velike agencije bodo imele više cene, kot pa če čisto nasprotno pogledamo neki freelanceri. Se pravi, freelanceri so v osnovi bolj ugodni, ampak tako, kaj Zoran zarekel, odvisno, kaj dobi za to in res se je potrebno vprašati, kakšne cilje, kaj želite s tem sodelovanjem doseči, a ne, in kakšne rezultate želite doseči in na podlagi tega se odločiti. Ker ja, tako, kot sem prej rekel, velike agencije v osnovi, če ste vi za njih premajhna riba, ne bodo mogli to posvečati pozornosti in se tudi to posledično na rezultatih ne bo poznala. Ne. Jaz sem že za velik, na primer, takih primerov slišal, ko se je nekdo na nas obrnil pa rekel, ja, mi smo bili zadovoljni, pa malo pogleda, zakaj ne. Ja, v bistvu enostavno ni dovolj časa bilo namenjenega le temu, da bi res tisto kakovostno storitev nekdo ponujal.
In mogoče še en tak zadnjih faktorjev, no, ki bi jih danes omenila, ki je pa ne pomeni, da je najmanj pomemben, mogoče je celo najbolj pomemben. In to je, na koncu vedno delamo z ljudmi. Se pravi, v agenciji so neki ljudje, v podjetju so neki ljudje. In ljudje delamo z ljudmi. In če se ne ujamemo na tisti neki osebni ravni, če ni prave energije, kemije med osebami, potem se bo to tudi poznalo na kakovosti dela, na rezultatih. Mi zato smo kar mogoče malo strateško temu tudi pristopili, da kažemo to svoj naš pristop in pa energijo tudi čez te vdaje, pa ne nazadnje tudi čez nove vdaje, vlog 1 in 2 sta že zdrugni, tako da si lahko pogledaš na našem YouTube-u, malo za intervenco. V glavnem, ja, in skozi vse to se kaže neka energija in pa kakšni smo in na ta način tudi lahko malo ceneš, ne, če smo tista pravi fit ali pa če mogoče nek drug pravi fit. Tako je, zelo poslupaj. Hvala. Cool. To je bilo teh pet razlogov oziroma pet dejavnikov, ki jih moraš upoštevati pri izberu agencije ali freelancerja, ko premišljuješ o tem, da bi z nekom sodeloval. Tako da upam, da sva ti s tem nekako uspela pomagati in res vedno nekako poglej preko teh faktorjev, ko se boš odločal, katero agencijo freelancerja izbrati. Tako da, v naslednji oddaji pa mislim, da bo z mano Primož in sicer bo jaz Primožem govorila o Google AdWordsih oziroma po novem, ko se bo, je bilo pred kratkim obvestilo, da se bodo Google AdWordsi preimenovali v Google Ads in sicer bo jaz Primožem govorila o tem, kako postaviti kampanjo za prikazno oglaševanje preko Google. Hvala, ker si bil z nama, oziroma bila z nama, meni je bilo veselje, prepričal sem, da nejco tudi, naslednjič si bom malo vzel dopust, ampak pol se pa najverjetneje spet kaj vrnem, tako da hvala lepa, se vidimo in pa lepo bodi. Čau. Why?